Zraven mene je moja punca, tako da si nekako skupaj pomagal, da čim hitreje mine ta čas. Je pa res, da največji problem je to, da niti praktično sami ne vemo, kaj se sploh dogaja, koliko časa bomo zaprti v sobah oziroma kdaj se bomo sploh lahko ali če se bomo sploh lahko vrnili v dvorane. Ko bi rekel, med Turki ne vlada sicer takšna panika kot med tujci, govorim se za športnike. Je pa res, da zna bi, da v Istanbulu, kot v glavnem mestu, kjer je največ ljudi, največ potovanj in vsega, je verjetno veliko večja panika kot v tu, kjer sem jaz, ki praktično do zadnjih dveh dneh nismo sploh vedeli, da se karkoli, nismo niti opazili, da se karkoli dogaja. Najprej v našem mestu, kot pravim, dva dni nazaj sploh nismo vedeli, da je karkoli. Zdaj so začeli ljudje, nekateri ljudje šele nositi maske in ne, trgovine so vse normalno, restauracije normalno, vse poteka še normalno. Ja, zdaj zadnje tri dni, vsak dan mislimo, da bo trening, pa ga tik pred zajci odpovejo, čakamo vsak dan nove informacije, niti ne vemo, ali bomo sploh igrali za vikend tekmo ali ne in samo čakamo in čakamo nove stvari. Ja, kar se tiče košarke, imamo tudi skupino, kjer smo vsi tujci, mislim, večinoma tujcev v Turški ligi in praktično lahko rečem, da 99% tujci se strinja, da bi se moglo prvenstvo vsaj prekiniti, če ne že odpovedati. In tu je nekaj glavnih igralcev v lige je to tudi javno objavilo in mislim, da nekaj ukrep se bo zgodil, kakšen pa bomo videli. Ja, z nekaterimi sem v stiku, nekateri so že doma, ker se jim že sezone končale, nekateri drugi so v karantenah, praktično so cele dneve, tako kot jaz, doma. In vsi samo čakamo nove informacije, nove, kaj bo z ligami, sezonami in tako naprej. Ja, definitivno rekel bi, da vsem ljudem sporočam, da naj se držijo pravil, ki jih država uvedla. Ta pravila niso zastonj za brez veze, ampak to bo pomagalo nam in našim bližnjim in mislim, da v teh časih moramo ostati res doma, držati se teh pravil in mislim, da bomo se hmalo lahko spet vrnili ven.